pozdravljeni, spoštovani gledalci, in en lep prisrčen pozdrav tudi mojima gostjama. Doktorica Katja Mihurko Poniš, dekanja Fakultete za humanistiko pri Univerzi v Novi Gorici, dobrodošli. In Tanja Badalič, mlada raziskovalka na tej fakulteti oziroma na Univerzi v Novi Gorici. Razlog za vajen obisk pa je prav poseben dogodek, ki se bo zgodil v začetku aprila v Solkanu, in sicer je, to bom kar prebrala, simpozij Pavlina Pajk in žensko avtorstvo v 19. stoletju ob 160. obletnici pisateljičinega rojstva. Kdo je pravzaprav bila Pavlina Pajk? Ali z dekliškim priimkom Doljak? Pavlina Pajk je bila ena izmed prvih slovenskih pisateljic, najplodnejša prozaistka 19. stoletja, tudi pesnica, torej oseba, ki je predmet naših raziskav na Univerzi v Novi Gorici, kjer se že kar nekaj časa posvečamo prav temu področju. To je eno izmed naših temeljnih raziskovalnih področji v okviru skupine za literarne vede, torej raziskave avtoric. In morda se kdo še spomni, da smo organizirali že kar nekaj simpozijev na to temo. Tako smo predstavili recimo Ljubko Šorli, ki je v tem prostoru zelo spoštovana. Predstavili smo na mednarodnem simpoziju različne povezave med pisateljicami 19. stoletja. Tako da je to pravzaprav že četrti simpozij, ki ga letos pa organiziramo pod okriljem projekta, zelo pomembnega evropskega projekta, ki ga tukaj vidimo za nama. To je projekt o tem, kako so na evropskih tako imenovanih obrobjih sprejemali evropske pisateljice. In seveda v tem kontekstu je Pavlina Pajk kot oseba, ki je bila zelo razgledana po literaturi, tudi po literaturi svojih sodobnic, seveda tudi zanimiva in pomembna. V okviru tega projekta smo se odločili, da bomo organizirali simpozij, ki je torej posvečen Pavlini Pajk, avtorici, ki je ne nazadnje delovala prav oziroma začela s svojim pisanjem prav v tem prostoru, torej Goriškem, v Solkanu, in k temu smo želeli pritegniti seveda tudi druge partnerje na osnovi zelo dobrih izkušenj, sodelovanja s slavističnim društvom v Novi Gorici in pa seveda še širši krog, torej Goriški literarni klub in seveda krajevno skupnost Solkan, tako da, ki je seveda del mestne občine Nova Gorica, ki je še posebej podprla ta simpozij, o tem pa mogoče malo kasneje, če se vrneva prav k Pavlini Pajk. No, ves čas vznemirjajo takole te ženski del tega ustvarjanja. Zakaj so imele ženske prav v 19. stoletju eno posebno vlogo v literaturi? Zato, ker so pravzaprav orale vse na slovenskem ledino. Ne? V slovenski književnosti šele v 19. stoletju v literarni svet vstopijo ženske. In kot sem že rekla, ena izmed prvih je Pavlina Pajk in tudi njena življenjska, profesionalna pot je zelo zanimiva zaradi tega, ker razkriva vse te ovire, pa tudi seveda možnosti, ki jih je prav 19. stoletje zaradi posebne, tudi ne nazadnje politične, situacije omogočalo za avtorice, da so sploh začele se pojavljati v tem seveda javnem prostoru, kajti gotovo so Slovenke pisale že prej, vendar so začele objavljati dejansko šele po letu 1848, ko pride do neke demokratizacije v političnem seveda oziru na slovenskih tleh. Tako da to je leto, ko se pojavi prvo ime zapisano v slovenskem tisku in to je pač pesnica Fanny Hausmanova, sodobnice se tudi začnejo počasi oglašati, prva med njimi je Josipina Turnograjska, ki je potem nekako zgled, ki piše tako pesmi kot prozo in potem v bistvu je pa kar naslednja poleg Luize Pesjak pa že torej naša Pavlina Pajk. No, v to temo ste seveda privlekli tudi Tanjo Badalič, ne? Tanja, tudi vas kot mlado raziskovalko vznemirjajo te ženske, ki so pisale. Zakaj?
Namreč zelo zanimivo temo, jaz pišem v svoji doktorski disertaciji o sprejemu avtoric, evropskih pisateljic na Slovenskem v 19. stoletju. In v bistvu je ravno zaradi tega zanimivo, ker so bile te avtorice v tistem času poznane, ampak kasneje so jih nekako, jih je literarna zgodovina jih je pozabila. In ravno v svoji doktorski disertaciji pišem o tem, kako mislim, jih nekako spet obujam v spomin oziroma k življenju. Namreč pokazalo se je, da je ogromno avtoric, namreč več kot 700 avtoric bilo sprejetih na Slovenskem v tistem času, kar je zelo, kar je ogromno, ogromna številka. No. Zakaj jih je literarna zgodovina pozabila? Iz različnih vzrokov. No. Namreč takrat je bil tudi čas bolj, ki je poudarjal pomen moških, oziroma moških avtorjev, torej pisateljev, in so prevladali v, ne, v literarnem polju in zato tudi je pač kritika je bolj se je bolj posvečala njim kot pa ženskim avtoricam. Tudi podpora, verjetno mecenska, ne, je bila bolj naklonjena moškim. Ja, seveda, življenjske poti so se takrat še posebej razlikovale, ne, ženskega in moškega. Mogoče lahko to res na primeru Pavline Pajek zelo lepo orišem in potem bomo mogoče tudi našli odgovor na to vprašanje, ki ste ga zastavili Tanji. Za Pavlino Pajek in ne samo za njo, recimo tudi za Luizo Pesjak je značilno, da ste se obe pravzaprav za današnje pojme dokaj pozno srečali s slovenščino kot knjižnim jezikom. Seveda sta obe odraščali v družini, kjer so uporabljali slovenščino, o tem ni dvoma, vendar pa je bil to seveda ta vsakdanji pogovorni jezik. Pavlina Pajek je sicer bila sploh rojena v Italiji. Njen oče Josip Doljak, ki je bil sodnik, tudi poslanec na Dunaju, je namreč služboval tam. Za ženo Pavlino Milharčič, ki je bila celo nekaj časa dvorna dama pri Borboncih v Gorici, sta se torej preselila tja, družina se je vedno bolj povečevala, tako da je v njej bilo pet otrok in pri porodu zadnje deklice je pač Pavlinina mama umrla. Takrat se je potem preselil ne samo zaradi teh razlogov, ampak tudi zaradi drugih, se je cela družina preselila v Trst, kjer pa je zelo hitro umrl tudi oče, torej te otroci so bili sirote. In takrat jih je zelo prijazno in tudi zelo lepo za njih skrbel njihov stric, to je pa seveda nam poznani Matija Doljak, ki je bil seveda župan v Solkanu, tudi ustanovitelj čitalnice. Pavlinin brat, torej družini so bile tri deklice, oziroma dve, en otrok je umrl že zelo hitro. Pavlinin brat je odšel študirati, deklice pa so seveda odšle v šolo, torej tudi Pavlina se je šolala v Gorici in je obiskovala torej italijanske, nemške šole in seveda njen jezik ni bil tako, ni bil tako blizu in ni bila slovenščina kot mogoče kateremu od naših pisateljev, ki so res zrasli v tem kmečkem okolju. Ampak po opravljenem pač tem šolanju v Gorici se je vrnila k stricu in tam pa je seveda že bilo neko središče živega slovenskega kulturnega življenja in tam je pravzaprav odkrila to ljubezen do slovenščine in je se začela tudi v njej izpopolnjevati, nastopala je v čitalnici solkanski, pri tem jo je zelo podpiral tudi in ji pomagal pri tem navdušenju za književnost, nam poznani seveda dr. Karl Lauri. In tako je tudi začela potem razmišljati v smeri, da bi kaj napisala. Je pa to bilo, kot sem že rekla, obdobje, ki je v tem smislu bilo naklonjeno pisateljicam. Torej, lahko so napisale kaj, ker so videli njihovi sodobniki v tem pač še eno manifestacijo te ljubezni do domovine, zato so tudi njihova dela, tudi seveda Pavlina Pajek je v tem smislu pisala. Tako, da je bila, poezijo, kaj ne? Tako, v začetku poezijo, čeprav prvo njeno delo, ki je leta 1873 išlo v tem pomembnem časopisu na tem področju v Soči, pa bila v bistvu
lirično prozo jo imenujemo z naslovom Prva ljubezen. Ampak to je vse bilo v bistvu še pod naskrivaj, ne? Pravzaprav nihče ni vedel, kdo je zdaj ta oseba, ki te, vedeli so že, ne? Da je to ženska, ampak njena identiteta pa pravzaprav takrat še ni bila razkrita, ampak to je bila neka prva spodbuda. Ne? Potem je začela objavljati še, takrat pač ni bilo še toliko, ne? Možnosti literarnih revij, te pomembnejše so začele v bistvu izhajati kasneje, kot je recimo Ljubljanski zvon, Dom in svet, in je objavila pesmi v Zori. To je bila pa revija, ki je izhajala v Mariboru, navezala stik z urednikom te revije, Jankom Pajkom, ne, zdaj seveda že vemo, ne, da je to njen bodoči mož, s katerim se je pa poročila zelo hitro po smrti njegove prve žene, in to pač moramo omeniti zaradi tega, ker je zelo močno potem vplivalo na njuno nadaljnje življenje. Znašla sta se v velikih finančnih stiskah, ker pač del kapitala za ustanovitev te revije, katere lastnik je tudi bil tiskarne, je pač bil iz kapitala njegove prve žene, potem so sorodniki spodbijali poroko in tako se je v bistvu potem Pavlina Pajk znašla v situaciji, ko ni samo pisala več zaradi tega, ker bi to bilo v zabavo, ampak ker je s tem tudi reševala ne nazadnje neko stisko eksistencialno družine, ki se je seveda potem povečala z dvema dečkoma, Pajk je celo moral za nekaj časa jih zapustiti, potem so se pa vsi skupaj preselili v Graz, kajti kot urednik, kot tiskar je propadel in se je vrnil v ta svoj prvotni poklic profesorja. Tako da je Pavlina Pajk v bistvu podobno, recimo, kot tudi še kakšna slovenska pisateljica, kar velik del življenja preživela zunaj. Ne? Kar ne nazadnje tudi, ne? Tanja je govorila o tej situaciji že, ni nepomembno, kajti te stike potem z literarnim trgom, z vsemi temi institucijami, ki so, z založbami in tako naprej, je seveda na ta način tudi težje ohranjala, pa vendarle, ne? Tukaj pred nami so njene knjige, vidimo, da je vendarle bila zelo uspešna avtorica, celo tako uspešna, da je to, kot ugotavlja literarna zgodovina, začelo motiti njene sodobnike, ki so se potem kar ostro odzvali, in moram reči seveda Pavlini zagrenili zadnja leta njenega življenja in seveda s temi sodbami tudi vplivali na nadaljno literarno zgodovino. Zdaj se vračam, ne, k temu, kar je povedala Tanja, ker so se te sodbe potem nekako naprej sprejemale, včasih tudi nekritično, in tudi v slovenski literarni zgodovini je zato pač Pavlina Pajk obveljala kot neka avtorica lahkotnejše literature, ki pač piše preproste ljubezenske zgodbe, in zato ni seveda vredna pozornosti, kajti v 19. stoletju seveda so bile drugačne teme tiste, ki so jih naši slovenski pisatelji nekako postavljali v prvi plan, da tako rečem, ne, čeprav je seveda ljubezen tudi v njihovih delih igrala pomembno vlogo. Kakšna je danes vrednost, ko gledate te njene literature? Kakšen je ta slog? S čim se je ukvarjali? Na kakšen način? Ja, ta naš simpozij je tudi eden izmed razlogov zanj je to, da ponovno pogledamo njeno delo, ne? Kajti očitno je, da pač literarna zgodovina jo je obravnavala pristransko, včasih iz nekih pravzaprav čisto ideoloških pogledov. Ne? Levstik recimo je zavrnil zato, ker je rekel, da piše o družini, to pa ni tema za literaturo recimo. Ne? In iz teh razlogov jo želimo danes ponovno prebrati oziroma ponovno prebiramo. Ne? Nazadnje nekaj let nazaj je nastala tudi diplomska naloga, ne? Ane Cukjati, kjer se je ukvarjala recimo s Pavlino Pajk. Tudi seveda Tanjin doktorat je temu posvečen in še v kakšnem diplomskem, magisterskem delu se seveda pojavlja. Več je zapisov, zelo obširen, recimo zapisovnja je predstavila Petra Testen, kjer imamo res pregled, pojavlja se v tujih nenazadnje, ne, raznih revijah, zbornikih, pišemo o njej, ne samo Slovenke, Slovenci,
ki so recimo izpostavila bi še seveda Mirana Hladnika, Silvijo Borovnik, ki sta že o tem tudi pisala, jo tudi na nek način poskušala podati nove poglede in ugotavljamo, da to, kar pravzaprav so bili očitki, da je sentimentalna, da postavlja v ospredje žensko njeno čustvovanje, da je to pravzaprav tisto, kar je bilo prelomno, ne? Da je pravzaprav Pavlina Pajek tista pisateljica slovenska, ki je prva res v središče svojih zgodb postavila žensko, ampak ne zdaj kot stranski lik, ne, ampak kot žensko, ki razmišlja, ki čustvuje, ki ni samo ljubimka, ki se njeno življenje obrti samo okrog nekega pač ljubljenega moškega, ampak je tudi na nazadnje mati, je prijateljica, skratka vsta različne ženske identitete, ne, tudi na zadnje seveda nacionalna je eden izmed teh je vključila. Ona je predstavila recimo sploh prvo slovensko migrantko v literaturi, ne? Moški so predstavljali moške, ona, njo je zanimala recimo ženska. Ne? Tako da je vsekakor nekdo, ki je, kot sem že rekla, oral ledino, ki je prelamljal za tradicijo slovenske književnosti. In ja, v tem smislu razburjal seveda. Moški del, tako. Ki je bil pristojen za to področje takrat. Rekli ste, da je živela v tujini, v Gradcu, pa potem tudi na Dunaju, tako naprej, kje je sklenila to svojo pot? Ja, svojo pot je sklenila v Ljubljani. Pajek, torej njen mož Janko Pajek se je upokojil, žal zelo hitro tudi zbolel, tako da, ko sta se torej vrnila z Dunaja po njegovi upokojitvi v Ljubljano, je hudo zbolel in umrl, to je bilo konec 19. stoletja in samo dobro leto, mislim da, ali pa lahko rečemo slabi dve leti po njegovi smrti, je potem po hudi pljučnici, pa tudi sicer v bistvu duševno precej zlomljena, ker so se v teh zadnjih letih 19. stoletja res zelo, zelo ostri napadi dogajali na njo, kar jo je nekako vse skupaj tudi zaradi tega imela druge bolezenske težave in očitno je vse to pripeljalo do tega, da je pač po tej hudi pljučnici umrla. V Ljubljani. Tako. V Ljubljani. Tanja, vi ste zagotovo sada dela prebrali, ja, kaj ne? Ja. Kaj vas je najbolj pritegnilo? Lahko bi rekla ravno to, da je ženska kot junakinja, ampak tudi to, da je, mislim, da je ena izmed prvih, ki prevzame odgovornost nase, torej se odloča o svojem življenju. To se mi zdi zelo pomemben sestavni del Pavlininih zgodb. Kakšen je njen jezik? Njen jezik je pač, kot je že Katja prej povedala, ker je imela pač, vzgojena je bila v italijanščini, ampak se je pri 16. začela učiti slovensko. Ja mislim, da zaradi tega, da je zelo super pisala v slovenščini, seveda v skladu z jezikom, ki se je pisal v 19. stoletju, ampak da se je zelo berljiv, mislim, romani in povesti so zelo berljivi in ni večjih težav za zbranjem. Zelo tekoča slovenščina v skladu s časom. Kako pa recimo iz današnjega časa pogled na ta dela? Je lahko tudi ta opus Pavline Pajek spodbuda recimo današnjim avtoricam, vendarle neko sporočilo sodobnosti? Seveda, primer je tudi ravno literarni natečaj, ki smo ga razpisali v okviru simpozija. Namreč smo predlagali smo ljubezensko poezijo od Pavline Pajek in odziv je bil precejšen, tako da smatram, da je dijaki tudi... Dijaki so pisali, kaj tako, ne? Tako, dijaki, ja, za srednješolci po celi Sloveniji, tako da mislim, da je že to nekakšna spodbuda za mlade avtorje, pomeni to veliko spodbudo, no, za mlade avtorje. Tako da ravno tako ostala dela, da so lahko se jih kot take smatra, ja.
Morda, te, če še lahko dodam, ne, ena izmed teh pomembnih vlog, recimo Pavline Pajk, je tudi to, da je delovala kot vzornica. Ne. Bila je nekdo, na katero so se lahko potem njene naslednice ozrle. Ne. Tako je recimo Zofka Kveder povedala, da je prav ob branju Pavline Pajk si zaželela biti pisateljica. Torej, gotovo si je zaželela tudi ob branju, ne vem, Josipa Jurčiča, ker vemo, da je zelo rada brala Desetega brata, ampak tisto samozavest, da je pa lahko ona kot ženska tudi poseže, da se malo poetično izrazim po peresu, je pa dal prav ta lik Pavline Pajk. Ne? To se pravi, to pa se nikoli ni nekako ne, poudarjalo, da tudi če seveda, zdaj nihče od nas ne trdi, da sta popolnoma, ne, čeprav je seveda vprašanje kvalitete vedno nekaj diskutabilnega, ampak zdaj, če postavljamo skupaj Jurčiča recimo in Pavlino Pajk ali pa Stritarja, morda še bolje, ker sta bolj podobne stvari pisala, so ta dela seveda različna, ne? In jih lahko z tega ali onega zornega kota tudi različno ovrednotimo. Ampak nesporno pa je, ne, da je za pisateljice, in to še danes priznavajo, morda ne za Pavlino Pajk, ampak recimo kolegica pesnica je rekla to enako za recimo Zofko Kveder, da je ta ženska tradicija za njo pomembna, da se lahko na nekaj nasloni, da se lahko nekam vrne, da je to daje tudi neko samozavest kot avtorici. Ne? In ta aspekt, ne, ki pa je morda tudi izven literarno, ampak ne nazadnje tudi pogoj za literarno delo, je bil pa popolnoma spregledan v recimo vrednotenju vloge slovenskih pisateljic, ki se jih je vedno vrednotilo zgolj ob primerjavi za teksti njihovih sodobnikov, ne, ki so bili seveda drugačni, bili so dramatsko drugačni in seveda tudi jezikovno, kajti izhajali so ne nazadnje iz drugačnih okolij, živeli so v drugačnih okoljih, in ta vloga vzornice se mi zdi, da je zelo pomembna pri Pavlini Pajk. No, ne samo v 19. stoletju, tudi kasneje so se morale ženske veliko bolj dokazovati, ne, tudi skozi svoje literarna dela v javnosti, kaj ne? Tako, in če boste vprašali danes, današnje pesnice in pisateljice, vam bodo enako seveda povedale, da kljub temu, da živimo v neki uradni enakopravnosti, da pa so izkušnje zelo raznolike in da je ta pot uveljavitve v nekem literarnem sistemu še vedno zelo včasih težka. Še posebej, kadar gre za neko skupino, kajti eno se dopušča, ne, za eno nimamo nikoli nobenih problemov, ko pa prva ni težava, ne? Ko pa se pridruži druga, tretja, četrta, pa to seveda postane lahko že problem. No, še bomo potrebovali čas, da bomo presegli te stvari, zato je prav, tudi da o tem projekt govorimo. Tako, ne? In da se ti projekti delajo. No pa, zdaj pa bom vas prosila, da nam nekoliko opišete, kaj se bo pravzaprav na tem simpoziju 9. aprila v Solkanu dogajalo. Mm-hmm. Kar cel dan bo trajalo dogajanje, kaj ne? Tako, torej, kot že rečeno, smo zastavili simpozij širše. Seveda je v spredju Pavlina Pajk, ampak želeli smo dati možnost tistim referentkom in referentkam in referentom, ki jih zanimajo še druge avtorice, da vendarle ne bi bila samo Pavlina Pajk izpostavljena, ampak kot del te nenazadnje mreže. Ampak potem se je izkazalo, čeprav smo se tokrat ne odločili, da ne bomo prav posebej nagovarjali posameznikov, objavili smo torej vabilo k prijavi, da je pa vendar le takšno zanimanje, da zdaj seveda mislim, da samo en prispevek jo obravnava širše avtorice, sicer je pa v bistvu vseh teh prispevkih ona v ospredju, tako da raziskujejo, predstavili pa jo bodo za zelo različnih strani, torej v ospredju je njeno delo, ampak seveda tudi njeno življenje, profesor Branko, dr. Branko Van Rušič bo seveda jo v nek širši kontekst tega prostora in časa upel. Potem se bomo pa seveda posvetili posameznim aspektom, torej njeni vlogi v tradiciji slovenske književnosti, potem posameznim motivom, temam, recimo ljubezen v njenih delih, potem prostor, primerjave celo oblačil v njenih tekstih, tako da berila, kako je ona predstavljena, kako so druge avtorice bile vključene, so še vključene v berila, to je seveda spet ena taka zelo široka in aktualna tema.
Tako da mislim, da jo bomo osvetlili za zelo različnih strani in zelo veseli smo bili, ker se niso prijavili samo ugledni, že uveljavljeni, torej predvsem uveljavljeni, ugledni, mislim, da so vsi referentke, ampak tudi mlajši. To se pravi, mlade raziskovalke, asistentke se tudi zanimajo za njeno delo in to se nam zdi zelo pomembno in smo pravzaprav veseli, da nismo povabili samo tistih, ki so že o njej prispevali, oziroma, da se niso prijavili samo tisti, ampak so se prijavili tudi mlajše kolegice, ki bodo gotovo neke sveže poglede tudi lahko prispevali. No, tudi vi dve boste imeli svoj prispevek. Vi boste govorili na temo, ne? O prelomih Pavline Pajk in njenih sodobnic s paradigmo slovenske književnosti v 19. stoletju. Tako. To je vaš prispevek. Mm-hmm. Vaš Tanja pa intertekstualnost v delih Pavline Pajk. Kaj pa zapravo? Kaj pomeni intertekstualnost? To, ja? Torej, intertekstualnost oziroma medbesedilnost, to je ravno, kot sem že prej omenila, da delam, raziskujem sprejem evropskih avtoric in med njimi je tudi francoska pisateljica Georges Sand, ena izmed najbolj znanih, ki so živeli in ustvarili v 19. stoletju. No, Georges Sand je bila sprejeta tudi od Pauline Pajk, namreč Pauline Pajk je napisala ob smrti Georges Sand, je napisala nekrolog in objavila, to je bilo leta 1876. Na kar sem razmišljala o tem, da mogoče je tudi ta pisateljica vplivala na našo pisateljico in sem primerjala njun opus. Ugotovila sem, da se precej stvari, motivov, tem, celo imen junakin oziroma junakov ujema. Torej, da je tudi naša pisateljica, torej Pauline Pajk, nadaljevala tradicijo, ki jo tudi Georges Sand uporabljala v svojih delih, torej tradicijo sentimentalnega romana. In to bom predstavila na tem simpoziju. Tako, več pa takrat, 9. aprila v Sovkanu. No, morda je vredno omeniti tudi to, da boste na ta dan, popoldan, odkrili tudi spominsko ploščo Pauline Pajk. Tako, tukaj smo zelo veseli, da je na pobudo, ki je prišla torej z naše univerze, se zelo pozitivno odzvala mestna občina Nova Gorica, župan, ki bo pokrovitelj seveda tega dogodka in bo tudi financirala to spominsko ploščo, na kateri pa seveda ne bo samo ime Pauline Pajk, kajti Pauline Pajk izhaja iz, kot sem že omenila, Matijo Doljaka družine, ki je bila zelo aktivna na različnih področjih, tako da seveda ne bi bilo prav, da bi na hišo, v kateri je živela, zapisali samo njeno ime in pri tem pozabili na druge njene sorodnike, ki so prav tako bili uspešni, tako da bodo na tej spominski plošči še imena Matije Doljaka, ki sem ga že omenila, potem naslednja nekako kronološko, glede na rojstvo, je potem Pauline Pajk, potem Alojz Franko, pravnik, politik in pa seveda na koncu smo zelo vesele, še ena ženska, s tem bogatimo Sovkan s spominom tudi na ženske, to pa je pesnica, prevajalka Vida Franko, ki jo poznamo tudi pod imenom Dolorosa Franko, ker je bila pač tudi nuna. Uh-huh. No in seveda, ta dan nekaj smo že povedali na to temo, da ste razpisali natečaj, dijaški natečaj z naslovom Prva ljubezen, povezavi z Pauline Pajk. Velik odziv ste rekli in podelili boste nagrade na tem natečaju tudi na ta dan 9. aprila. Ja, to je pa tudi ne nazadnje eden izmed ciljev tega projekta, da nekako povežemo, ne, preteklost, sedanjost, koliko nas pisateljice 19. stoletja še navdihujejo. In kot je rekla Tanja, resnično smo bili zelo pozitivno presenečeni, ne, nad tem odzivom. Skupina mladih raziskovalk na univerzi je vse to vodila in
izbrala tudi s sodelovanjem naše predavateljice, docentke doktorice Ane Toroš, ki je tudi sama ne nazadnje pesnica, tako da in zanimivo, ne, najboljše pesmi, čeprav smo bile zelo, seveda ste bile, so bile na to pozorne, so pač napisali dekleta, tako da za vso zavestjo, da želimo biti pravične, smo se morale udati v to, da pač so glavne tri nagrajenke so dekleta. In da o ljubezni vendarle ženska skozi sto literarno zgodovino verjetno piše veliko bolj občuteno kot morda, ne, ali pač. Pravzaprav ugotovitev je bila bolj inovativno, naglede na pesmi, ki smo jih dobili, ne. Tako, ja. Tudi fanti so prispevali, ampak dekleta so bila, kar je pravzaprav tudi zanimivo, ker se to vedno pisateljica nekako očitala, da so pa sicer vsebinsko, da pišejo zanimive stvari, formalno, pa ne eksperimentirajo, torej niso v tem smislu inovativne. Medtem, ko so bila ravno dekleta bolj inovativna in bolj modernistično usmerjena, medtem, ko fanti so bili pa bolj tradicionalni. No, uporabili recimo sonet in tako naprej. Aha, tako verzi rimeš, ki imajo. Vsekakor ženske spet se je pokazalo inovativnost, pravite, kar je v tem času izjemno pomembno. Jaz vam želim en prijeten žensko-literarni 9. april v Solkanu. Kje natančno se bo vse skupaj zgodilo? To se bo dogajalo v krajevni skupnosti, v prostorih krajevne skupnosti, torej v neposrednji bližini čitalnice, v kateri je, kot sem že povedala, nastopala tudi Pavlina Pajk in seveda vsi, ki jih zanima književnost, ki jih zanima jo pisateljice, ki jih zanima ne nazadnje solkanska zgodovina, torej njeni akteri, akterke, ste seveda prisrčno vabljeni, da se nam pridružite. Torej, če vas, če smo vas morda spodbudili, navdušili ali vam prinesli kakšno globje razmišljanje, vabljeni na simpozij v Solkan 9. aprila, kot rečeno, začenši ob 9.30, kaj ne? Tako. 9.30 se vse skupaj začne in konča z slovesnostjo ob 16.30 popoldan, z odkritjem plošče. Hvala lepa in kot rečeno, lep dan obema. Vam, spoštovani gledalci, pa seveda morda vzamete v roko kakšno od knjig, kakšno od del Pavline Pajk in spoznate ta delček naše preteklosti. Srečno.